Ob ustanovitvi pokrajinske zveze je bil večji poudarek na druženju, v zadnjem času pa je vse bolj v spredju socialno vprašanje, je prepričan Jazbec. Upokojencev je sorazmeroma veliko. Mi moramo nastopati skupaj, se moramo tudi pokazati občinstvu in naši politiki, da letimo vejati in da naše zahteve, ki jih postavljamo, so upravičene. Vse to, kar vidimo okrog nas, smo zgradili mi in zato ne moramo puščati zdaj, da bo to kdorkoli razgrabil in bo vas oropal o tem in nas. Pri denarju se začne, ne? In konča. Tako da, če bo več denarja, bo tudi lažje življenje, ne? Ker veliko bolezni izvira iz tega, ker ljudem zmanjkuje denarja in potem so pa težave, ne? Predvsem živčnost. Srečanja se je udeležil tudi prvak Desusa. Med drugim je izpostavil, da si želijo sodelovati v novi vladi, saj je treba zaščititi pravice starejših, pa tudi ustvariti delovna mesta za mlade. Ker nemogoče je ohraniti socialno državo, nemogoče bo zagotavljati pokojnine, če ne bo novih delovnih mest, če ne bodo mladi zaposleni, ker to je edini vir prihodkov, tako za pokojninsko blagajno, kot tudi za zdravstveno blagajno. Odločno se je tudi zavzel proti privatizaciji zdravstva, šolstva in državnega premoženja. Vsakoletno srečanje je sicer poleg predstavitve aktualne problematike namenjeno tudi druženju. Peljemo naše člane, da se malo tele poveselijo, da se malo srečajo, malo podružijo, pa pa tudi malo vključimo noter plavanja, ne, 3-urnega plavanja in je to en tak dogodek, ne. Prvič sem tukaj zato, ker sem letos novopečen upokojenc, pa sem se ženo, pač so prišla skupaj, ona že nekaj časa žile pred mano. Pokrajinska zveza sicer vključuje 36 društev skupaj 17 tisoč člani.